Sedaj pa besedo predajam poslancu Hojeviku. Hvala lepa, predsednica odbora, spoštovana predlagateljica, spoštovani kolegi in kolegice. Pravzaprav bi bilo bolje, da bi predsedujoča danes ta zakon umaknila takoj, ker to, kar smo zdaj slišali strani kolegice Živic, je pa nedopustno in tukaj bi morali zvoniti vsi alarmi. Jaz javno pozivam vodjo zakonodajno-pravne službe, da da jasno sporočilo, da si poslanci in poslanke Državnega zbora, ko gre za materijo, ki jo obravnavamo, ne morejo dopustiti komentiranja, kako je zakonodajno-pravna služba napisala mnenje. Gospa Živic je dejala, da je to čustveno napisano. Pa kje imate vi čustva v tem mnenju? To je ne zdaj samo napad na ustavno sodišče s tem zakonom, ampak napad na zakonodajno-pravno službo. In bom sam tudi rekel, tudi Slovenska demokratska stranka, ko je bila v vladni koaliciji, je bila kritična tudi do ZEPS-a, predvsem v času COVID-a, ko je ZEPS velikokrat dala kritično mnenje na podlagi kakšnega zakona, nikoli pa ni dejala, da je pa zdaj to čustveno napisano. Dvojna sramota. Kot je tukaj, se strinjam s predlagateljico, lahko argumentirate, kaj bi ZEPS lahko bolj direktno predlagala, kaj bi z vidika pravne norme predlagala predlagateljica naj popravi, tukaj se lahko pogovarjamo in to je mesto tega odbora. Pa to, da je pa nekaj napisano čustveno, mislim, jaz tukaj pa sem prebral 3-4 to mnenje na 8 straneh, ni enega čustva, samo fakti. Jaz predlagam, in to sem tudi že kdaj na hodniku rekel, da taki pritiski, kot se odvijajo na zakonodajno-pravno službo v tem mandatu, so razpad demokracije, pa ne demokracije v državi, ampak demokracije v tem parlamentu in spoštovanja norm v tem parlamentu, te institucije. Zdaj pa, kolega, malo počakajte. Zdaj vas prekinjam, malo se umirite, zdaj se tu na eno besedo kolegice, da ne bomo zašli v razprave o tem, kaj vi ne o ZPS-ju, ampak tudi o sodstvu. Vi boste govorili SDS o pritiskih na ZPS, ker je kolegica rekla, da se zdi čustveno napisano mnenje. Pa ste vi smešni. Ali naj zdaj začnemo razpravljati o vaših napadih? Resnično, držite se teme, ok? Pa nehajte vsi ostali se oglašati, ko vam ne dam besede. Jaz vodim ta postopek in sedaj ga opozarjam, naj se drži teme in naj se neha razpravlja že nekaj minut o eni besedi, sem opustila, pa kar še ne neha. In zato, da ne bo razprava zašla in zato sem jaz odgovorna in da ne bom jaz zdaj vam začela primerjati o tem, kako ste se vi tudi javno v medijih na strokovne sodelavce tega Državnega zbora že spravljali, ne, kako zmerjate člane in izvajate resnične pritiske na tiho bodite poglajen, ker vam nisem dala besede. Vi, ki napadate sodstvo, ki ga zmerjate z krivosodjem, ki govorite, da so slabši kot mafija, na posamezne postopke tam uprizarjate proteste in tako naprej. In vi boste zdaj govorili tu nekaj minut o tem, da je kolegica rekla, da se zdi mnenje čustveno napisano in da kakšni pritiski so to. Prenehajte. Kolega Poglajen, postopkovno. Predsedujoča, povejte mi, na podlagi katerega člena poslovnika ste vi zdaj imeli razpravo? Jaz vam kar prekinite, ker vam ne bom dajala besede, preberite si poslovnik, če ga ne poznate, razpravlja se o materiji, ki je na dnevnem redu. Nimate besede več, nadaljujete, kolega Hojvik. Sami veste, da ste kršili poslovnik. Celo vaša sekretarka izgleda obupala, ker pač to, kar vi delate s svojimi sodelavci, tako v zakonodajni pravni službi, tako pri vaših sekretarjih, to je neverjetno in to 35 let zgodovine tega parlamenta Slovenije. Kolega Hojvik, zdaj vam izrekam, kot prvo vas pozivam, da povete, o kateri sekretarki govorite. Jaz se za mojo sekretarko odlično razumem, odlično, in daj prvi opomin kolego Hojviku, nadaljujte. Se mi zdi, da je skrajni čas, ker zdaj to traja več kot 2 leti in pol in mislim, da ima pa tudi javnost pravico vedeti, kaj se v tej hiši dogaja. To, kar vi počnete, predsedujoča, tudi temu odboru, pa bom se navezal, pravzaprav danes je tak egzemplari tega vašega odnosa. Torej, ko je prišla Svoboda,
ni osvobodila samo RTV. Izrekam drugi opomin kolegu Hoiviku, naslednjo je odzem besede. Sedaj pa ali boste razpravljali? Se pravi, ni samo osvobodila RTV, ampak je osvobodila tudi hišo. Sedaj vam pač izrekam odvzem besede. Prosim, napiši. Postopkovno. Nimate vi več besede. Ne, nimate. Seveda ugovor zoper odvzem besede. A ja, to pa lahko, ja. Ja, prosim, da mi v skladu s poslovnikom omogočite delovnemu telesu, da glasuje o odvzemu besede. Hvala. Bom dala sedaj na glasovanje. Kaj vi dajete? Predlog, da... Jaz dajem predlog, da se poslancu Lahko Andreju ugovarja. Hoiviku Ja, torej- odvzame beseda. To pomeni na Torej, glasovanje. kolega Hoivik predlaga, da se mu ne odvzame. Drugi odstavek 78. Dobro, kolega Kranjc predlaga odmor. Damo 10 minut odmora. Kako? Ne. Ja. Lahko, če želite. Ne, jaz bom samo še enkrat, spoštovana predsedujoča, skladno s poslovnikom, torej 78. člen, drugi odstavek, predlagam, da date na glasovanje sklep poslancu Andreju Hoiviku, poslancu Slovenske demokratske stranke, se odvzame beseda. Bom dala. Šli smo torej lepo po poslovniku. Jaz sem vam dala en opomin, dala sem vam drug opomin. Ne? Niste želeli, dali ste tukaj želeli žaliti in ste lagali v eter, zato vas bom tudi predlagala še druge postopke v skladu z etičnim kodeksom poslanca, ker to pa je više, kar si dovolite. To, da vi na televiziji lažete v eter in žalite predsednico Državnega zbora, lepo sem vas opozarjala in tega si ne dovolim in tega si tu ne bomo dovolili. In če ne znate slediti in, bom rekla, moralno in pošteno nastopati v vlogi poslanca, potem pač ne boste tukaj sodelovali več v razpravi. Moj predlog je, zdaj je pa v vaši pristojnosti, ali ga upoštevate ali pa ne, da kolega Hoivik, ko pač poda ugovor, da ta ugovor tudi izdatno obrazloži, zakaj ga daje, ker lahko seveda pač rečemo samo ugovarjam, ne, in predlagam to, ampak ugovor mora imeti tudi neke razloge. Ampak jaz sem ga, ne vem, niste mogoče slišali, jaz sem ga že pozvala, seveda ne more obrazložiti, temu se je tudi odrekel, ker nima kaj za obrazložiti. In sedaj dajem na glasovanje predlog, da se poslancu odvzame beseda. Sam je predlagal to glasovanje. Glasujemo. Navzočih je 14 poslancev, 5 jih je glasovalo za, 6 pa proti, tako da predlog ni sprejet in lahko boste nadaljevali z razpravo. Hvala lepa za besedo. Nadaljujem z razpravo. Torej, ostal sem pravzaprav pri osvoboditvi RTV in tako o osvobajanju tega parlamenta, se pravi tega državnega zbora. Nehajte vsi ostali se oglašati, ko vam ne dam besede. Tiho bodite poglajen, ker vam nisem dala besede. Taj prvi opomin kolegu Hoiviku. Nadaljujte. Izrekam drugi opomin kolegu Hoiviku, naslednjo je odvzem besede. Sedaj vam pač izrekam odvzem besede. Jaz sem vam dala en opomin, dala sem vam drug opomin, dali ste tukaj želeli žaliti in ste lagali v eter, zato vas bom tudi predlagala še druge postopke. Dajem na glasovanje predlog, da se poslancu odvzame beseda. 5 jih je glasovala za, 6 pa proti, tako da predlog ni sprejet in lahko boste nadaljevali z razpravo.